Ne, bom... Slovenija, govorite o prilogi 8, to, se pravi, to je tale sporazum, ki bi sklenil. Ja, to je ja. Poglejte, v zvezi z tem sporazumom bi želel biti, izjemno previden. Sporazum, ki nosi datum 31.8., je arhiviran med dokumenti, s katerimi razpolaga univerza. Drži, da so v tem sporazumu opredeljene oziroma opredeljeni načini izstavljanja situacij. In sicer na način, da se ločeno predvideva tako imenovane interne fiktivne situacije, kot tudi dejanske situacije. Že tukaj smo torej, imamo opravka z nečim, kar ne bi smelo sploh obstajati. Zdaj, glede posledično zavarovan, se ne bi želel opredeljevati, bi pa vendarle, bi pa opozoril še na eno reč, da sporazum, s katerim razpolaga MO, ni edini dokument, ki bi naj služil za upravljanje te investicije. Nastanek tega sporazuma ima svojo zgodbo. Nastajal je v izjemno nenavadnih okoliščinah. Bilo je več variant tega sporazuma in o vseh teh okoliščinah so seznanjeni tudi kriminalisti in zadeva v zvezi z nastankom tega dokumenta oziroma sporazuma je tudi predmet preiskave. Sem odgovoril, je bil zavarovan. Vse smo predali kriminalistom, ni namreč nobenega razloga, da bi karkoli skrivali, prekrivali. Višina je enaka, gre pa za dve razliki. Eno je mesto srečevanja in sicer omogoča, da se srečujeva tudi v hotelu, v veži hotela oziroma v hali hotela Metropol, kjer običajno ob sobotah in nedeljah, ali nedeljah plavam in potem se tam dobiva. Prvo tista enovita pogodba, ki se je sestavila strokovne službe, tega določila ni imela, je bilo samo napisano tam, kjer je sedež kakšne od članic. In druga razlika je v tem, da je v prvotni pogodbi ni bilo omejitve v času in tako ostaja tudi sedaj po dodatku. Tista enovita pogodba, ki se je pripravila strokovne službe, pa tega določila ni imela. Spravi. Jaz tudi ne vem, zakaj. Ni mi jasno. Glejte, na tej univerzi, seveda jaz ne moram biti policaj, če določeni ljudje, ki se ne soglašajo z našo vizijo te univerze in če te ljudi pač podpirajo določene strokovne službe, je pač temu tako. In oni, pravzaprav, so tisti, ki so storili kazniva dejanja, ker ti take dokumente ne gre kopirati in pošiljati na okolje. Ja, izvolite, gospod Meglič, končajte. No? Boste prišli tudi na vrsto, izvolite. Zdaj, v bistvu prišel skupaj se stalo vsa to zgodbo. Vidite, da se pojavili nekaj milijonimi očitki, vidite, da se pojavili nekaj policijska preiskava na podlagi zadev, da se očitno je relevantno. Mene v bistvu zanima, kakšno je vaše mnenje, čemu služijo vse te prijave, ne na zadnji univerzi nastajajo na manj stroške, da so tam vse te zadev. Kaj vi mislite? No, to je zgolj moje osebno mnenje.
Univerza na Primorskem, tretja javna univerza v Sloveniji, je pomembna institucija, zato regijo še sploh, prej sem povedal, drugi zaposlovalec. Osemletno vodenje te univerze pred menoj je sledilo drugačnim principom, ki sem jih prej imenoval, da so bliže zaslužkarstvu, kot pa resnemu vodenju znanstvene institucije. Tisti, ki so pač izgubili mesto vodenja te univerze in privilegije, ki so mi bili iz tega naslova dani, predvsem v finančnem smislu, so pač nezadovoljni s tem, kar počne sedanje vodstvo in najpomembnejša poteza je očrniti mene kot rektorja. Drži. Vse tožbe so objavljene tudi na spletni strani Univerze na Primorskem, tako da si lahko to tudi pogledate, ne? O katerem aneksu govorimo? Aneksu k prvotni pogodbi. To je dodatek, torej. Dodatek. So se, glede na to, da zakaj v aneksu ni več pamet? Glejte, glede pravnega dela povsem zaupam gospodu Cugmasu, da je urejeno vse tako, kot ima za biti urejeno, zakonito, je zelo sposoben pravnik in odvetnik, zato mislim, da vam, glejte, vse ste dobili te odgovore, vse to je predano tudi policijski upravi Koper, vi ste dobili ne vem koliko odgovorov na vaših 78 vprašanj, ali koliko je, ne, mislim, bojo tukaj kmalo diplomirali iz tega. Revizorska hiša, ki je to pregledovala, je povedala svoje, dobili ste tudi v gradivu poročilo te revizorske hiše, tako da, pravzaprav jaz ne vem več, kaj bi vam še povedal. Drugega, kot to, kar sem vam že povedal, ali pisno preko vaših vprašanj, ali tukaj v predstavitvi, ali po vaših ponovnih vprašanjih, vi mene sprašujete eno in isto ponovno in ponovno in ponovno. Jaz vam ne morem povedati drugače kot to, kar sem vam povedal. Okay. Dokaj ne navadno se zdi, da bi bila, ne vem, najboljša baza odvetnikov ravno v slovenskih konicah, pa še daleč je potni stroški, ali obvali in krasni. Ni potnih stroškov. Moje osnovno določilo je bilo, da nimam odvetnika iz tega področja, kajti to področje, vsako regionalno področje ima veliko lokalnih povezav, o tem veste gotovo tudi vi. Tudi vi ste povezana, naprimer, z nekaterimi zaposlenimi na tej univerzi zelo močno, od njih dobivate podatke, postavljate vprašanja, ki jasno sledijo, so točno ista, kot se postavijo na senatih in tako naprej. Glejte, gospa Carl, se vam odgovarjam. Torej, razlog, zakaj sem vam povedal, kar se pa tiče vprašanja tehnične narave, zakaj je bilo takrat tako narejeno in zakaj ne drugače, ali je to načeloma ali ne načeloma možno, povsem zaupam gospodu Cugmasu, da je to zakonito. Vam drugega vam ne morem reči kot to. Res. Prosim. Kaj? Sej ste bila večkrat povabljena, da prijete, da vam to povem, že od meseca januarja dalje. Ne, nisem vam ponujal zasebne kave. Kave na univerze na Primorske niso zasebne narave. Tako kot ostalim novinarjem. Tako kot drugim. Kava, ki je tukaj skuhana, ne zasebna. Ima
Ima morda še kdo sedaj kakšno novinarsko vprašanje? Ja, izvolite. Kdo je bil ta, ki je dodal projekt Gorilnice in kdo je bil podjetje, ki je izvajalo to prenovo? Zdaj, koliko mi je znano, vse podrobnosti pač ne morem razkriti, ker si je zadeva v fazi preiskave. Lahko pa povem, da so gradbena dela upravljalo podjetje Geoid. Zdaj, koliko mi je znano, je direktor in lastnik tega podjetja, Andrej Lušin, vseh njegovih sorodstvenih povezav pa moram povedati, da ne poznam. Pravzaprav sem glasovala med zadnjimi in sem to potem tudi obrazložila tvoj glas ostalim članom senata. In v času, ko sem glasovala, sem že vedela, da bo sklep sprejet, ker kot prorektorica imam pač to možnost, pa tudi glasovanje ni bilo tajno, torej sem videla tole. Zakaj sem se oglasila? Pravzaprav je bil premislek dolg in tehten, zaradi tega sem toliko časa odlašala. Jaz menim, da je senat, ki poteka v teh prostorih, običajno mesto, kjer se krešejo mnenja. In ker sem, imam to srečo, da sem članica senata od vsega začetka, od ustanovnega senata pa do zdaj in da sem bila pravzaprav na skoraj da vseh sejah, mislim, da sem na dveh manjkala, pa torej na skoraj da vseh sejah v čez 11 letih in da so bile razprave včasih zelo žgoče. Mislim, da velikokrat, veliko bolj žgoče, iskrive in na koncu tudi kontroverzne, kakor pa na tisti marčevski seji, ki mi je šla že malo v zaton. Ampak jaz sem mnenja, da je to potrebno. Zaradi tega, ker kot rezultat tega rast in razvoj univerze, kar se pa vidi, da je. Glejte, to je pa nekaj, kar sem jaz pravzaprav čakala na to, da pojasnim, kaj in kako. Dejansko generacije študentov upadajo in napravili smo analizo. In sicer naslednjih 5-6 let bodo še bolj upadale, kakor so v tem letu. In sicer od tistih generacij, ki so znašale približno 22.000 letno, smo se zdaj spustili na generacijo 18 pa še nekaj tisoč letno. In pa še nekaj, mislim, da imam analizo celo narejeno, če bi jo kdo želel videti, ker smo to analizo na univerzi tudi napravili, je pa, in sicer, če so pred nekaj leti se celo upisovali zaradi izrednih študentov, 104% upisane, mislim, rojene generacije se je upisala, kar je paradoksalno. Vendar smo imeli toliko izrednih študentov, ki so se ob tisti generaciji upisovali. Dočim je pa zdaj zadnja leta, je ta upis padal in sicer ugotavljamo, da se približno 95% ali pa nižji procent, kar bo sledil, generacije upisuje. Moram pa reči, da če se vsi študentje teh 95% generacije upiše, pa tale procent od vseh upisanih študentov v Sloveniji, ta ostaja isti oziroma celo nekoliko raste. Zelo različno in sicer, če ste videli tukaj, pedagoška fakulteta
potem Fakulteta za vede o zdravju in pa Fakulteta za turistične študije imajo že prijave in pa sprejete študente, ker zdaj imamo to dvoje zdaj znano in sicer sprejeti študentje po prvi prijavi imajo polno. Nekoliko je še nekaj mest je na FVZ-ju in sicer za izredne študente, ampak izredni študentje imamo v Sloveniji tendenco, da njihovo število pada in sicer dokaj hitro. To je tendenca, s katero moramo računati. Dočim imajo nekatere fakultete, kot je na primer fakulteta za management, imajo zelo soliden prijavo in sprejem, govorimo pa cel čas o dodiplomskem študiju. Niso pa zadovoljni oziroma mislim pa, da upis na nekatera področja, na nekatera študijska področja Fakultete za humanistične študije še vedno nekoliko pada in da so problematično samo en študijski program tudi na FAMNET-u. Drugače pa mislim, da je tale procent vseh študentov, ki so se prijavili na dodiplomske študije v Sloveniji, da pa ta procent v bistvu pa ostaja isti oziroma nekoliko raste. Kar mene osebno zelo veseli. Zaradi tega, ker, a smem povedati tole kolegi, no, ampak jaz mislim, da je tudi to treba povedati, ne, da za vsemi temi problemi sem si pripravila danes, je pa številni ljudje, ki dobro delajo in vsi se trudimo, da bi dobro delali. Naprimer, lahko povem samo to, da je v letošnjem letu pri nas zaposlenih in sicer 333 visokošolskih učiteljev in visokošolskih sodelavcev in 166 raziskovalcev. Glejte, to je ena velika skupina ljudi, najbolj izobraženih ljudi v tej državi, ki raziskuje in poučuje. In da tukaj je, zatem je veliko število študentov, ki so za svojim študijem zadovoljni. Naprimer, če povem, jaz sem dolgoletna dekanja Fakultete za vede o zdravju bila pred to funkcijo. Naprimer, diplomiralo je čez 600 medicinskih sester na tej fakulteti, kar pomeni, da so bistveno vplivale na razvoj zdravstva v Sloveniji in da so to diplomanti, ki so v vseh evropskih državah, nekateri tudi drugi in tako naprej. Da je, na primer, če pogledamo pedagoško fakulteto, da je izredni študij vzgojiteljic, ki morajo ponove imeti visokošolski študij, porastu, da imamo dislocirane enote dejansko po vsej državi, ki se menjujejo vsako leto in da se zdaj pravim pa na pamet, da bo večinoma vzgojiteljic, ki bodo dosegle to izobrazbo, dosegle izobrazbo na naši univerzi. Samo še zadnje vprašanje. Razlog za zmanjševanje števila študentov je treba poudariti, da je bistveno večji kot je projekt interesa seveda na delu izrednih študentov, ker bazen pač tistih, ki še nimajo neke izobrazbe, nezadržno pada. Padec pri samih rednih študentih je manjši, je kompenziran strani tujih študentov, ki rastejo. Ob tem je pa potrebno povedati še naslednje. Redni študij se ne izvaja samo v Kopru, Izoli in Portorožu, pač pa tudi izven, v krajih izven obale, torej recimo Škofja Loka, Celje in tako dalje. Za sam razvoj te regije in za vpliv univerze na to regijo je pa bistveno število študentov upisanih na študijske programe, ki se izvajajo tukaj. Teh pa po mojih podatkih ni nekega bistvenega upada. Teh je nekaj čez 4000, vseh študentov je pa nekaj čez 6000. Za samo regijo je bistvena številka 4000. Po evropskih podatkih visokošolskih institucij, za visokošolske institucije je ocena, da
vsak študent izven kraja bivanja prinese tam kraju, kjer študira, približno 700 evrov mesečno, če pa je v kraju bivanja 300 evrov mesečno, če to pomnožite, približno pol je iz, od tu, nekaj več kot pol iz tujine, torej izven Kopra, Izole, Pirana. Dodana vrednost samo zaradi približno 4000 študentov, ki študirajo na Univerzi na Primorskem tukaj pri nas, je blizu 20 milijonov evrov. Zato je v razvoju te univerze toliko za to regijo tako pomemben. In da, pa seveda ohranitev števila in povečanje števila rednih, redno upisanih študentov. Posledično je tudi pomembno, da se infrastrukturni pogoji izboljšajo in da se tudi podfinanciranost odpravi. Dejansko je bilo to razmerje v prid učiteljev, to pomeni, da je bilo na enega učitelja z veliko študentov, da lahko obstaja, kar je razumljivo. Zdaj pa, vsako leto to razmerje pada. Jasno, da pada to razmerje v prid, da je manj študentov na enega učitelja, bolj na tistih fakultetah, ki imajo manj študentov, kakor drugo. Ampak to razmerje se povsod popravlja. Lahko rečem, da je to razmerje, kot najbrž sami sklepate, najboljše ravno na FHŠ-ju. In sicer zaradi tega, ker je študentov tam tako malo. Jaz bi mogoče tukaj povedala še nek fenomen, ki ga mogoče niste opazili, je pa meni zelo padal v oči. In sicer, na primer, mi opažamo upad študentov, na primer, na slovenistiki. Pa ne le mi. Ampak, na primer, to, da se je prijavilo na študij slovenistike v prvi prijavi, na primer, na filozofski fakulteti v Ljubljani 9 študentov. V Mariboru izjemno malo število in pri nas malo število. Glejte, to pomeni, da vse število študentov, ki slovenistiko študirajo v Sloveniji, pada. Veste kaj, ta trenutek tega upisa nimam za naslednje leto, v prejšnjem letu pa smo imeli tako, da se študijski program ne izvaja, če jih je manj kot 5. A to pomeni, da letos so smeri, kateri je manj kot 5 študentov? Še ne vemo. Zaradi tega, ker imamo samo prve prijave in prve sprejete, potem je pa še druga prijava in tretja prijava in vam tega podatka ne morem dati. Tako. Tako. Bilo je na, glejte, zeme tega podatka pred sabo nimam, zato bom povedala to na glas. Bilo je, mislim, da v prvem letniku na slovenistiki, zaradi tega, ker smo se odločili na univerzi, da bo to študij, ki ima poseben pomen. Poseben pomen zaradi razloga. Oprostite, na to bom jaz odgovorila na hipotetično vprašanje, ne odgovarjamo. Če in ko bi, hipotetična, če in ko bi do tega prišlo... Mislim, da je dovolj odrasel in obranil. Na hipotetično vprašanje res ne bom odgovarjal, gospod Car. Tako, s tem, če nimate mogoče še ostalih dodatnih vprašanj, se vam še enkrat zahvaljujem za to, da ste prišli in če bi kdorkoli še kaj potreboval, me lahko kontaktira. Hvala lepa. Thank you.